knjiga, ki me je kot otroka najbolj prevzela in me nekako potegnila v svet literature, je knjiga Grimovih pravljic. Odkrila sem jo doma na knjižni polici in še danes jo včasih vzamem v roke. Očara me ne samo svet pravljic, zgodbe kot take, mogoče bolj svet simbolov, skozi katere so velikokrat pravljice povedane. In tako je pravljica o žabjem kralju in železnem Henriku ena izmed tistih, ki bi jo lahko prebrala še velikokrat. Kajti podoba srca, zvestega srca, ki mora biti okovano, da ne poči zaradi bolečine in gorja, je prav gotovo ena izmed zelo močnih podob, ki nima pomena samo za otroka, ampak lahko v njej kasneje odkrije marsikaj tudi odrasli bralec.